Tako le, dobrodošli nazaj, draga družba, v oddaji ob desetih ste, z vami še vedno Ljubica Špurej, narodnjakovo dekle za leto 2014 se je torej poslovilo. Klaudija Šojen je odromala proti Ptuju za svojo najboljšo prijateljico Frajtonarico. Mi pa zdaj nadaljujemo z našo oddajo in kot sem vam obljubila, v deželi harmonike, o festivalu v deželi harmonike Bogovora. Festival v deželi harmonike, torej kateri je bil za temelj postavljen v Mirno peč, koder izhaja tudi legendarni Lojze Slak in kateremu je bil nenazadnje sam festival tudi posvečen, se bo v letu 2014, tako kot tudi lansko leto, ponovno zgodil v okolici Bele krajine. Festival ima namen širiti prepoznavnost seveda Slovenije kot deželo harmonike, združevati in povezovati vse ljubitelje dobre glasbe in seveda širiti prepoznavnost Slovenije kot deželo harmonike, združevati in povezovati, lahko bi rekli, vse ljubitelje narodno-zabavne glasbe. Kaj vse pripravljajo organizatorji na letošnjem festivalu v deželi harmonike za leto 2014, bo z nami spregovoril sam organizator in idejni vodja. Ja, Martina Težaka smo povabili v naš studio in več o samem festivalu in bolj podrobno o prvenstvu harmonikarjev oziroma o harmonikarski olimpijadi, o melodijadi, bo povedal sam. Zato ga topo pozdravljam v našem studiu. Dobro jutro, dobro dan, gospod Dobar dan, dobro dan. Vi ste organizator torej, omenjenega festivala in tudi idejni vodja. Kako ste prišli do te ideje? Zakaj? Ja, do leta 2012 nismo imeli festivala harmonike. Enostavno imamo tolikšno število harmonikarjev, tolikšno število ansamblov, tolikšnih ljubiteljev harmonike in ne nazadnje svojo lepo domačo glasbo, narodno zabavno in ljudsko pesem in vse, kar je vezano okrog tega. Festival harmonike mislim, da je v Sloveniji nujno potreben in leta 2012 se je to pričelo z odvijanjem, kot ste rekli, v Mirni peči. Takrat smo tista za neko začetnico, mislim, da smo se prav odločili, da smo ga postavili v Mirno peč in ga namenili, jaz pravim, mogočnemu in po eni strani krivcu, da v Sloveniji tako radi igramo harmoniko Lojzetu Slaku. Jaz imam njega za krivca, da tako radi igramo harmoniko, zato je bil takrat narejen v Mirni peči in za vsem spoštovanjem in ljubeznjo do te glasbe je bil takrat tam sproveden. Festival harmonike, ja, veliko je še pred nami, imamo resnično velike načrte, resnično velik projekt je pred nami. Dejansko začrtujemo smernice vsakodnevno, jih širimo, jih večamo. Že od leta, recimo od lanskega leta do leta smo naredili en izjemen preskok, izjemen preobrat. Povsem nov tudi prostor bo, zgled festivala bo povsem drugačen. Namen bomo probali če dalje bolje širiti in sam pomen tega festivala. Upam, da bojo ljudje to prepoznali, da bojo spoznali. Odziv je bil lansko leto izredno lep, dober, tako da pričakujemo, da bojo harmonikari in ljubitelji naše glasbe, dejansko Slovenci, Slovenke, prepoznali in se udeleževali tega festivala, ki je namenjen res naši, jaz pravim, nekakšni identiteti. To je naša identiteta naroda, ker smo nekako, mislim, da smo edina država na svetu oziroma država, ki premore najvišje število harmonikarjev glede na velikost in pa število prebivalstva. Zato lahko zdaj le zagotovo potrdiva, da je Slovenija dežela harmonike. Ne? Ravno zaradi tega je bilo tudi podano takšno ime, sicer je bilo na začetku sem imel še eno drugačno zamisel, ampak sem vesel, da se je tako išlo. Martin, vi ste tudi absolutni zmagovalec ne? Na diatonični harmoniki. Leta 2010 ste to postali oziroma svetovni prvak, absolutni svetovni prvak. In ne ta samo, da bi se vi poklonili Lojzetu Slaku, tudi če bi gospodič še danes živel, bi verjetno se tudi on poklonil vam. Ne? Iskrene čestitke še enkrat za ta naziv. Hvala lepa. Jaz sprejemam tekmovanja, prvenstva in takšnosti nekoliko drugače, kot se zdaj to odvija v Sloveniji zadnje čase, tudi na svetovnih, tudi na evropskih in to veliko bi bilo potrebno postoriti. Jaz sem sam predlagal tudi na svetovnem, kjer sem zmagal. Kaj bi se dalo postoriti, storiti, narediti, spremeniti, izboljšati in seveda je bilo takrat zanimanje resnično veliko, ampak ko je treba pa narediti, pa to upahne in usahne. Ne?
Tega sem se odločil zdaj, pač, da probamo narediti res izredno prvenstvo, dejansko daleč največje na svetu in na pravi način. Vsak tekmovalec je vesel svojega uspeha in prav je tako, da je vesel svojega uspeha. Ne smemo se pa, mislim, težko pa je včasih gledati, ko so mlajši, predvsem mlajši, ali pa začetniki, ali pa tekmovalci, ki se jim po nesreči nastop. Nekako, ne vem, kako bi se sploh izrazil, kot da so prepuščeni samemu sebi, nepomembno, dobi občutek nelagodja, nepomembnosti in tako naprej. Jaz pravim, da čisto vsak harmonikar mora biti spoštovan, to je prva stvar. Vsak harmonikar, ki se prijavi na še posebej recimo to prvenstvo, ki ga bomo zdaj pripravili, mora biti nagrajen. Razen v primeru, če namerno recimo krši pravilnik, ne spoštuje, ne vem, komisije, organizacije in tako naprej. Ne? Drugače pa, ampak mislim, da do tega ne bo prišlo, ne mislim res, ne. Do zdaj ni prišlo. Ne, letos ne. Bo potekala že tretjo leto zapored. Ne? Ja, ne. Prireditev, oziroma festival Deželne harmonike, prvenstvo pa... Tako, naredili smo, predhodno smo naredili namensko dva, temu rečeno, bolj lokalna tekmovanja. To je bil zgolj, da smo dozoreli z idejo, ki jo zdaj le ven plasiramo. In takrat smo pač, da se malenkost harmonikarji udeležujejo. Tisto, kar je bilo nam pomembno na tistih dveh tekmovanjih v prihodnih letih, je, da so tekmovalci pošteno ocenjeni in da vsak nekaj prejme. In to smo tudi storili. Torej, iz našega tekmovanja nihče ni odšel v nekem slabem ali pa razočaranju. Na vašem prvenstvu torej kuhne ne bo? Ne, kuhne ne bo iz večjih razlogov. Ne? Namreč tudi to je treba potrebno spremeniti v Sloveniji. Namreč, ko se odvijajo tekmovanja po Sloveniji, ki naj bi imela neko prestižno noto, se zgodi en absurd, mu jaz rečem, torej, na dolgo in široko se predstavljajo komisije. Kdo je v komisiji in kakšne šole imajo te komisije in tako naprej. Tega na Melodijadi ni. Torej, komisija, ki bo na Melodijadi in oziroma naprej na Akordeon Olympicsu, ki bo šlo na svetovno združeno prvenstvo, bo toliko, kolikor mora biti objavljena in nič več. Torej, na nobenih medijih, tudi ne na TV Golica, ne bom izpostavljal nobenih komisij, nobenih članov in tako naprej. To gre za resnično široko razgledane ljudi iz sveta glasbe in ne samo iz diatonične strani, ker je potrebno razumeti širše kontekst glasbe. Ne samo tipke na frajtonace, hitrostno igranje, ampak glasbo, čustva in tako naprej. Čustva so tista vrlina, ki brez njih ni. Poglejmo Lojzeta Slaka. Ok. Resnici na ljubo, s Slakovimi vižami ne moremo zmagati na svetovnem prvenstvu. Ne? Ampak čustva, ki so v teh melodijah, so pa tako močna, da zajame vsakega človeka. Avsenikova glasba, Mihličeva glasba in tako naprej. To je za ljudstvo, ne? Tako, to je komercialno, za ljudstvo, za ljubezen do tega in tako naprej. Tekmovanja so pa na svoj način predstavljena seveda zahtevnost, kompleksnost in prezentacija samega nastopa skladbe, zahtevno skladbe, recimo postaviti postavko na zahtevno skladbo in ne vse skladbe metati v isti koš. Ne? Torej ne more biti dve popolnoma različni skladbi enakih vrednosti, recimo, ali pa tudi v športu je tako, da imamo elemente. Ne? Torej gimnastiko tudi ne ocenjujemo na čas, ampak ga na elemente. Torej je treba glasbo razstaviti na glasbene elemente in jo potem ocenjevati. In zdaj ocenjevanje. Zakaj se na tem področju nič ne premakne, je ravno verjetno zaradi kako oceniti. Kako oceniti. Vsi smo, mislim, mnogi se pridružujo mnenju, da glasbe ne moreš, ne vem, meriti. Ne? Ampak v tekmovalnem svetu se dajo postaviti neke smernice, neka merila in za njimi iti. Prvo, kar je potrebno narediti, je ne določiti skupnega števila točk. Torej, ponovadi se zgodi tako, tekmovalec zaigra 2-3 pesmi in dobi eno oceno. Primer 89,5.
Tukaj se zdaj dvom postavi, takoj se dvom postavi. Ne? Kaj te 89,5 dejansko pomeni? In nihče nima odgovora. Če boste prišli, ko nastopa 100 tekmovalcev do člana komisije ali predsednika, on dejansko se točno vas ne more zapomniti, razen če vas pozna odprej ali pa ne vem kako, in ne ve natanko, kaj naj vam bi povedal. Tudi ne ve natanko, kaj je drug član komisije ocenjeval, kar je spet problem. Torej, Melodijada, na našem prvenstvu smo zgradili popolnoma nov sistem točkovanja, ki upam, da se bo prijel tudi na ostalih tekmovanjih, da začnemo izboljševati sistem tekmovanj. Vedno je tako, da ideje od nekje grejo, meni ni mar, če so to moje ideje, meni je mar za to, da postavimo neka pravila igre na bolj realna tla, bolj pravična tla, da bodo tekmovalci od tega dejansko nekaj imeli. Da postavite torej, Martin, temelje, na katerih boste potem gradili tole prvenstvo in kateri se bodo verjetno da zgledovali tudi po vas. Ne? Zdaj bova malce predahnila, če ste za to kratki oglasi, potem pa vsekakor nadaljujeva z vašo mislijo. Tudi poveva, recimo nisva še, kdaj bo dejansko to prvenstvo se v sklopu festivala harmonike sploh zgodil. Draga družba, ostanite z nami, če želite še kaj več izvedeti. Privoščili smo si virtuoza na harmoniki absolutnega svetovnega prvaka leta 2010, gospoda Martina Čežaka, katerega danes gostimo tudi v studiu, ne s tem namenom, da vam pove kaj o svojem igranju, ker svojim igranjem itak že vse pove, ne? Zdaj ste tudi slišali, ampak da več pove o samem festivalu v deželi harmonike 2014, ki se bo zgodil v prvi polovici oziroma v drugi polovici meseca avgusta. Tam bo potekalo tudi harmonikarsko prvenstvo. Prvič v Sloveniji je ta pravo prvenstvo, na katerega lahko rečemo, da že vsi nestrpno čakamo. Reče se mu tako imenovana Melodijada ali harmonikarska olimpijada. Nekaj več o tem prvenstvu sva že z Martinom povedala, zdaj pa bova povedala, kje, kdaj, kako je s kriteriji, kako je z kategorijami, ampak najprej kje in kdaj se bo to prvenstvo sploh začelo. Torej, prvenstvo se odvija v sklopu tega festivala harmonike, tako. 8., 9. in 10. avgusta. Za leto se je predvideno za prvenstvo 2 dni, torej 9. in 10. Razen v primeru res izjemno velikega števila bi premaknili še na petek. Ne? Prijave so možne le do 15. 7., ker je potrebno mnogo postoriti od 15. do prvenstva za harmonikarje, za program, da bo vse nemoteno teklo, za komisijo, za biltene, namreč vse posod bo potem to tudi predstavljeno, ampak v pravem času. Torej, če lahko samo nekaj še povem, tekmovalci so predstavljeni na spletni strani samo z imenom in prvo črko priimka, tako da se lahko najdejo in tudi tako bo ostalo, torej do samega prvenstva. Na samem prvenstvu so tekmovalci predstavljeni komisiji z imenom in priimkom in ničesar drugim. Torej, nobenih podatkov, od kje, zakaj, po kaj, kdo učitelj in blablabla. Kdo ima več navijačev. Tako, kdo ima več navijačev. Torej, gre striktno za anonimno tisto, da se komisija resnično odloča po svojih najboljših prepričanjih in kriterijih, ki so podani v pravilniku. Potem pa seveda nastopi po prvenstvo pa nastopi, vse podatke razkrijemo. Tudi kje, kdo, zakaj, koliko in tako naprej. Vse tisto, kar je potem. Torej, nobeden od učiteljev, od nobene šole ne bo ni tukaj zanemarjen. Gre samo za to, da postavimo sistem pravičnosti in ne, kdo je od koga in tako naprej. Tako. Torej, to je pomembno. Torej, do 15. 7. Veljajo prijave. Vsi harmonikari, kot sem že dejal, bojo nagrajeni. Zbrana s temi srebrnimi in zlatimi medaljami. In ko bo konec prvenstva, tega prvega dela, bojo po pošti na dom prejeli tudi vsi tisti pismo, ki se bojo uvrstili na Akordion Olympics.
Akordion Olympics prihaja torej po prvenstvu Melodijade. To je en predizbor, lahko rečemo. Tako, to je predizbor, v bistvu pride še en manjši predizbor vmes, ki se ga bodo mogli tekmovalci Slovenije pač udeležiti, ki si bodo to želeli. Jaz jim svetujem, da pridejo, da se prepričajo, kaj dejansko počnemo. Spoznali bojo prvenstvo, spoznali bojo eno tekmovanje, ki v celoti izstopa od vseh do sedaj. Tako. Tako. Je po vašem mnenju, gospod Martin, preveč teh tekmovanj verjetno dan? Ne. Imamo jih veliko. Ne. Zakaj pa? Ne bi bilo po vašem mnenju samo eno, pa tisto dovolj kvalitetno in dovolj dobro, recimo. Ne. Tekmovalci se morajo brusiti na najrazličnejših dogodkih, festivalih, tekmovanjih, tako naprej. Jaz mislim, da so vsa tekmovanja dobrodošla. Pravična ne bodo in so vsa s svojim pravim namenom. In naj tekmovalce dejansko nagrajujejo. Pa zdaj ni važno, če daš, recimo, če je manjšega lokalnega značaja, recimo tekmovanje, ne, skromno darilce, majhna pozornost, otroku pove, pomeni tok, verjemite, motivacija, to je pomembna. Pa da se oni, jaz pravim, enako se morajo počutiti zmagovalec, enako se morajo počutiti na drugi strani, recimo, poraženec. Ne? Ja. In zdaj tudi tukaj smo naredili en okvir, torej, da ne prihaja do, recimo, nekateri mlajši pridejo, zato, ki se bi radi predstavili. Tudi nekateri starejši gospodje pridejo na tekmovanje ali prvenstvo zaradi tega, ker se radi predstavijo, radi pokažejo. Jaz to vem. Ne moramo biti vsi, ne vem, profesionalci, pa vsi, recimo, virtuozi. Vsi absolutni svetovni prvaki. Se pravim, jaz ne želim sploh tega svojega dosežka preveč izpostavljati. Jaz sem bil vesel, da sem to dosegel. Zdaj pa želim pripraviti za tekmovalce nekaj mnogo večjega, mnogo širšega in kdor bo to tukaj stopil na vrh stopničke, je naredil mnogo večji rezultat, kot sem ga naredil jaz sam. Ampak druga stvar, ki je zelo pomembna v glasbi, je, za mene ne obstaja najboljši, niti najslabši. Obstajajo dejanja, obstajajo moja razmišljena ali vaša razmišljena, vaše poteze, vaše ideje in tako naprej. Kaj boste ponudili od sebe drugim, kaj lahko omogočate in naredite nekaj za skupno dobro. Festival ima namen narediti nekaj za skupaj in ne nekaj za me, za vas, pa za par tistih, ampak za skupno za celo Slovenijo. Še en stavek v prvenstvo Melodijade, torej samo nekaj zvezi točk, bi rad povedal. Tekmovalci bojo dobili pred sebe popoln seznam, oziroma pravite pisarci, ali kako se reče, svojega nastopa. In ta nastop bo podan samo njemu. Iz tega bo lahko točno videl, kaj je sodnik ocenil. Od zahtevnosti, od izvedbe, od dinamike, od fraziranja, od mehovne tehnike, od basovske tehnike, za vsako stvar in od vsakega sodnika. Gre za sila kompleksen sistem, ki bo do leta 2016 postavljen računalniško. Torej, izdali bomo povsem nov program, ki bo omogočal takšno ocenjevanje, ker ga bomo potem dali na možnost tudi drugim, da ga uporabljajo. Torej, ne se odmikati, ampak sprejemati. Ne? Torej, včasih se bojijo, če nekdo poda odlično idejo, ne, to ni dobro samo zato, ker se to jaz nisem zamislil ali pa tako naprej. Naj povem, da z idejami veliko krat prispeva tudi Marjan Totr, ki dela Totr Midi Vmesnike. Tako da tudi mnogo drugih ostalih, od mojih učencev, od odbora, od vseh se mi učimo, jaz pravim. Samo poslušati je treba znati in to sprejemati. Ne biti glavni, pa ne biti najboljši. Ne visoko letati, ne? Tako, ne visoko. Ki visoko leta ponavadi rad nizko pade. Zelo lepo povedano, gospod Martin, preden poveva, ker v deželi harmonike se dogaja 3 dni. Ja. Tukaj ni samo prvenstvo, tisto, o katerem sva zdaj že ogromno povedala, ampak tudi veliko, veliko dobrega druženja, veliko dobrih muzikantov, tudi glasbeni sejem prihaja. Res je. O tem, čez nekaj trenutkov, malce zopet predahneva, s kakšno glasbo, da se malce zavrtite tudi vi doma pred malimi televizijskimi ekrani. Ekrani, ostanite z nami.
prižigaj luči, naj zaplešem te mi, stari valček nocoj s teboj. Nič besed treba ni, naj srce govori, kaj čutila je dolge dni. Zapliši z menoj ta valček in k meni se nežno privi. Le glasba, noč, jaz in ti, nič besed treba ni, čas ustavil se je za naju. Ne prižigaj luči, naj zaplešem te mi, stari valček s teboj nocoj. Z menoj ta valček in k meni se nežno privi. Le naj bo trenutek, ko v sreči v srce gori. Zapliši z menoj ta valček in k meni se nežno privi. Le naj bo trenutek, ko sreči srce. Nekaj dobre glasbe, zdaj pa ponovno nekaj besed o festivalu v deželi harmonike. Veliko smo povedali že o prvenstvu Melodijada, ki se bo prav v sklopu tega festivala tudi zgodil. Takšen je bil tudi namen, da smo danes povabili gospoda Martina Težaka, torej organizatorja in idejnega vodja samega festivala, v našo oddajo ob desetih, ampak vendarle, torej vabljeni 8., 9. in 10. torej v Prilozje, torej kraj pri Beli krajini, kjer bo veliko druženje, prvenstvo harmonikarjev, pa veliko, veliko več obljubljajo. Kaj še obljubljajo poleg prvenstva, pa zdajle v naslednjem trenutku. Gospod Martin, za vse je poskrbljeno. Za virtuoze, za starejšo populacijo, za otroke boste poskrbeli, ja, za vse. Kaj se bo torej še dogajalo poleg prvenstva? Jo, naj povem za otroke. Otroci so naša prihodnost. Tako. Jaz imam sam, imam tri otroke in vem, kaj to pomeni.
hvala Bogu, da imam tudi ženo tako, ki ima čas merkati, zato ker jaz sem res, nisem glih najboljši, kako se reče o temu, ne? Ja. Mogu bi biti malo boljši. Oziroma Moši. Čas, problem je lari, čas. Pari. Vredno je to. Torej, ampak se odkupim pa vsej s tem zabaviščnim svetom, ki ga postavimo v deželo harmonike. Tale je brezplačen, torej otroci se lahko zabave po mili voli, tudi animatorka bo, cel čas z njimi bo animatorka. Torej, katerokoli uro dneva pride otroci na deželo harmonike, bo animatorka z njimi, ki se bo z njimi zabavila, jih počuvala in razne igre dale. Tudi nagrajevali bomo, a lahko rečem, kdo jih bo nagrajeval. Pa seveda. No, evo čokolada Gorenka. Yes. Bom malce, to je lepo slovenska, ne kakšna Milka, ampak Gorenka. Slovenska, ta prava, tako, pristna čokolada. Normalno. Potem nastopi glasbeni skupin. Delamo eno družabno olimpijado, hkrati, harmonikarsko, kjer se lahko predstavljajo solisti, skupine, ansambli, skratka, obvezen inštrument je harmonika. Ena izmed vrst. Torej, lahko je kromatična, lahko je klavirska, lahko diatonična, lahko je ustna harmonika, tudi organeto, ki naslednje leto stopa tudi v tekmovalno disciplino. Potem harmonika velikanka. To buri največ zanimanja, kar smo bili zelo presenečeni. Harmonika velikanka bo prepoznavni nek simbol tega festivala in bo stala na vhodu na ta festival. Da bodo obiskovalci šli skozi ta prehod. Skozi meh. Za varnost je poskrbljeno, rešilci bodo. Vse bo, vse bo. Harmonika bo stala varna, bo brez skrbi. Torej, če s to harmoniko se vstopi na festival, v tem mehu pa bomo, Belokranjci smo znani po gostoljubnosti in verjamem, da bomo za vsakega obiskovalca našli eno drobno pozornost, jaz pravim, ne moremo nekaj, ne vem kako velikega, ampak nekaj, kakšno dobroto, recimo košček belokranjske pogače, kakšen kozarček, kakšne sladke pijače, ali pa kakorkoli. Že, skratka, tole kulinarična in gostinska ponudba bo tekla vse tri dni. Leto se je tudi sam prostor, ambijent, izgled festivala je popolnoma spremenjen. Nastajajo dva šotori, grejo čisto drugače, en družabni, en resnično tako dobro urejen, da bi v njem lahko živeli, spali in ne vem se kaj delali. Še kaj drugega delali, tako. Ja. Za sejem, za glasbilarje bo postavljeno, bojo postavljeni prav posebej tudi pagode, pripravljeni prostori in tako naprej. Torej, že kar nekaj teh, recimo, izdelovalcev harmonik se je prijavilo na glasbeni sejem, ampak ni samo osredotočen na harmonikarje, lahko kakršnakoli glasbila predstavljajo ali pa narodne noše, tudi spominke ali pa kaj iz domače obrti in tako naprej. Skratka, sejem je odprt za vsakega, ki želi dejansko tam nekaj predstavljati. Vsi pa želimo, da bi bilo tem več glasbenih inštrumentov, glasbene opreme, in pa izdelkov, recimo, iz domače obrti, ne, iz lesa in tako naprej. Mnogo je stvari drugače, ki se bojo še odvijali na festivalu. Ampak morava povedati, Martin, nisva prosim? Še povedala. Kaj? Kateri glasbeniki bodo nastopali? Mene to zelo zanima, pa verjamem, da tudi gledalke in gledalce. Mogoče pa v prihodnem letu tudi zakapa, ne? No, Nikoli se priporočamo. Se najprej bi omenil gospode Fante Spraprotna. Res je. Rdeča oni, nit dogodka. Oni so, dokler bo ta festival obstajal, in jaz upam, da bo tisočletje, bom vedno povabil na ta dogodek Fante Spraprotna. To so zame ene legende, plus tega tako preprosti, ko se z njimi zdaj malo bolj poznam, tako preprosti, da me včasih preseneti, ko pošljemo, recimo, primer sporočila ansamblom, ali pa povabilo, ali pa tudi ponudbo, pa dejansko ne dobimo niti včasih odgovora. Pa me zaskrbi, pa se rečem, pa to se mi spanti spravljati, niti enkrat ni zgodilo. Ja. Ne? Torej, tale zrelost, jaz pravim, ne? Glasbenikov, torej z leti raste. Ne?
Torej, fantje, spravljam, da bomo imeli tudi letos na festivalskem večeru svoj koncert. Ki bo v nedeljo. Ki bo v nedeljo, tako. S pričetkom ob 19. uri. Seveda se bo tem, pred tem in potem v sklopu še festivalskega večera dogajalo mnogo ostalega. Tako. Ampak glavna nit bo pa samostojen koncert Fantov s Praprotno, kar sem izredno vesel, da so to sprejeli, ker večinoma zdaj Fantje s Praprotno nastopajo kot gostje z nekaj točkami in to sem bil res vesel, da smo se uspeli dogovoriti z njimi. V soboto pa ob 19:30 naprej zvečer skupina Čuki in potem smo dali pa tudi eno rockersko skupino, zato ker želimo privabiti tudi nekaj mlade populacije. Mlade populacije, pa dol smo ob meji, da malo spoznavajo, da malo vidijo svet narodno-zabavne glasbe, harmonike in tako naprej, domačih ljudi, preprostih ljudi, te glasbe, da malo, če ne drugo, vidijo, da tudi mi, kaj se dogaja, ne? Ne na zadnje, tudi Lojze Slak igral na velikih odrih po Trini. Roka. Ne, na velikih roke. Na velikem, kateri je bil že tale, na enemu rokovskemu koncertu. Otočec. Ni bil Otočec. Tudi, na Otočcu. Še en je bil, zdaj sem pa ne morem spomniti. No, nič ne de. Nič ne de. Skratka, ko se je zaslišala pesem v Dolini Tihi, je... So tudi rokerji. Kapo dol. Ponoreli. Tako. Gospod Martin, v petek pa torej okrogli muzikanti, ne? V petek pa okrogli muzikanti, naj še povem, da bo sodelovalo mnogo različnih ansamblov, mnogo solistov in tudi nekje v dveh tednih bo kompleten program, mislim, ne čist cel še, zato ker se prijave zbirajo tudi do 1. avgusta za celosten festival, ampak nekje na dva tedna objavimo tele zasedbe, ansamble, skupine, soliste, izdelovalce tudi in tako naprej. Vsi, ki bojo imeli kakršnokoli povezavo s festivalom harmonike in verjamem, da nikomer od teh ne bo žal. Gospod Martin, dobro organizacijo dogodka vam želim in hvala še lepa. Naprej tako dobro širitev dobre slovenske domače glasbe in seveda slovenske harmonike. Hvala lepa. Hvala za vaš obisk. Lahko se samo zahvalim TV Golica za podporo. Nikaj, z veseljem še kdaj drugič, tudi drugo leto bomo tukaj. Hvala lepa. Takole, vabljeni torej v deželo harmonike na festival v deželi harmonike 8., 9. in 10. avgusta v kraj Prilozje pri Beli krajini. Tam bo veliko druženje, prvenstvo harmonikarjev, dobre glasbene skupine, kulinarika, za otroke poskrbljeno, starejšo, mlajšo populacijo, skratka, ni da ni. Vabljeni torej 8., 9. in 10. avgusta v Prilozje v Belo krajino.